Então é possível salvar ali, da lógica da minha na marcha, tá? In resetto. Točno tako je, kot ste rekli, večina mikroorganizmov je korisnih in brez njih življenje, kot ga poznamo na Zemlji, sploh ne bi moglo obstajati, ampak žal nekateri povzročajo tudi težave. Zdaj, mikroorganizmi, veste, njihov edini smisel življenja in obstoja je samo eden. Najti hrano, jo pojest in se razdeliti, da iz enega mikroorganizma nastaneta dva. To je edino, kar oni počnejo. In včasih se zgodi, da je ta hrana človek, ne? In mi za njih nismo nič drugega, kot navadni kupček hrane. Da smo ljudje hrana za mikroorganizme, se lahko dogodi boje. Lahko mikroorganizmi bivajo na nas kot nevarne ali pa celo zelo koristne bakterije in to so naše normalne flore, jim rečemo. Kjerkoli je naša površina telesa, bodi si zunanja, bodi si naše notranje celi, če jim rečemo tako, so vse poseljene z mikroorganizmi. In obstaja v mikrobiologiji eno reklo, ena trditev, ki pravi, rodimo se 100% sterilni, ko pride novorojenček na svet, je okužen, a pa je na njem in v njem zelo malo mikroorganizmov. Umremo pa 95% mikrobi. Zato, ker v času našega življenja nas mikroorganizmi poselijo in jih je potem na nas in v nas ogromno število. Njihovo število zdaleč presega število naših celic. Ja? In v bistvu je najpomembnejša naša flora, mikrobna je črevesna flora. In črevesna flora se danes smatra kot poseben organ in ima zelo pomembne funkcije v našem zdravju, v našem življenju. Laboratorijsko lahko naredimo poskusne živalce, ki so sterilne celo življenje in jim rečemo znotobiotične živali. In te živali so izjemno bolane živali. Imajo, so suhe, so nezdravega videza, zelo so podvržene okužbam, ker imajo nerazvit imunski sistem. Te bakterije, ki so koristne, namreč znajo eno stvar. One znajo stalno trenirati naš imunski sistem. A ne? In zaradi tega so te koristne naravne flore, v bistvu nekaj, kar nas ohranja zdrave. En del bakterij, pa se v mikroorganizmu nasplošno, pa se ni uspel prilagoditi in to so tiste, ki povzročajo škodo in jim rečemo patogeni mikroorganizmi, patogeni bakterije ali mikroorganizmi širše, in te povzročajo nalezljive bolezni. In zdaj, če pridemo mi v stik z takim patogenim mikroorganizmom, kaj odloča o tem, ali bomo zboleli ali ne? O tem odloča ravnotežje in na eni strani tega ravnotežja smo mi kot gostitelj in naše lastnosti.
kako dobro delujejo naše naravne pregrade in kako dober je naš obrambni sistem. Kaj mislite, so naše naravne pregrade, kaj bi rekli? Kako zdaj bi morate nič pritiskati, samo da rečete. Koža in pa koža. Organske okne. Ja, vse okne recimo. Sluznice. Ja, kaj na sluznicah? Sluznice so prekrite z sluzjo in sluz nas že ščiti, predvsem pa se ta sluz stalno lušči. A ne? Vse naše peristaltike, v dihalih, v črevesju, koža, ki se stalno lušči, to vse stalno odstranjuje mikroorganizme. Vsi naši izločki, slina, solze, vsebujejo naravne antibiotike, ki delujejo proti mikroorganizmom. Naš želodec ima kisel pH, tega mikroorganizmi ne marajo in zato se jih veliko uniči, ko prehaja skozi želodec. Imunski sistem pa je tisti sistem, ki je specifičen in prepozna vse, kar je tuje in tisto tuje potem uničuje. Na drugi strani imamo pa patogeni mikroorganizem in ta ima določene lastnosti, ki mu omogočajo, da se v nas razraste in takim lastnostim rečemo dejavniki virulence. In te lastnosti, ti dejavniki virulence so tukaj našteti, a ne? In so povezani predvsem z tem, da se mikroorganizmi uspešno nastanijo v nas ali na nas, se pravi, da nas kolonizirajo, da se nekako izognejo imunskemu sistemu, imunskemu odzivu, to si bomo kasneje pogledali pri virusu gripe, in na koncu ti dejavniki virulence nekako poškodujejo naše tkiva in predvsem zaradi tega na koncu se pokažejo določeni bolezenski znaki. Patogeneza je beseda, ki opisuje načine, kako sploh en mikroorganizem povzroči bolezen. Bolezen, ki se kaže kot slabost, kot utrujenost, kot bruhanje, kot driska, kot eno vnetje, eno gnojno, nastanek gnoja ali pa razgradne tkiva. Ne? In ko mi študiramo določeno patogenezo, nas vedno zanimajo ti štirje koraki. Kako in kje mikroorganizem vstopa v človeka? Ali preko ust, ali preko drugih sluznic, ali preko zraka. Potem nas zanima, kaj vse mora ta mikroorganizem napraviti, da bo preživel v nas. Tukaj bomo videli, se more pritrjati, more najti hrano, da se bo uspešno namnoževal in more se izogibati tistemu, kar ga v našem telesu uničuje, to je imunski sistem. Ko se zdaj dovolj namnoži, bo začel povzročati škodo in nazadnje, ker ga bo veliko, se bo nekako sprostil v okolje in od tam bo prišel v novega gostitelja. Zakaj pa zdaj mi to vse sploh študiramo in raziskujemo? Iz enega glavnega razloga, da bi to znanje uporabili, da bi potem učinkovito nadzorovali in preprečevali nalezljive bolezni. Če mi vemo, kako se mikroorganizem širi, recimo, da vemo, da se širi preko hrane in vode, potem lahko zastavimo načine, kako bomo nadzorovali hrano in vodo. Veste, mi živimo v enem svetu, kjer se vam zdi samo po sebi umevno, da greste v trgovino, kupite hrano in se ne rabite spraševati, ali boste zaradi te hrane jutri ali pa pojutrišnjem zboleli, ali boste ostali zdravi.
Zato, ker nekdo za vas to hrano nadzoruje. A ne? Obstaja državni monitoring, ki nadzoruje hrano od, temu se reče, od vile do vilice. A ne? Obstajajo tudi sistemi, ki nam tukaj nadzorujejo pitno vodo. Nam se zdi samo po sebi umevno, da odpremo pipo, priteče voda in bi jo lahko pijete. Na svetu na leto umre 2 milijona otrok, zato, ker za njih ni samo umevno, da imajo čisto pitno vodo. Ja, 2 milijona na leto. To, kar nas v Sloveniji, ne? Če vemo, da se en mikroorganizem prenaša iz živali, takšnih primerov je zelo veliko, potem se lahko mi ščitimo na ta način, da cepimo in nadzorujemo že, rečemo, živalski rezervar. A ne? Klasični primer je tuberkuloza. Ne samo, da se tuberkuloza zelo hitro prenaša med ljudmi, zelo dosti je lahko dobimo tudi od živali. Če imamo govedo precepljeno in zaščiteno, smo s tem zaščiteni tudi mi. In velika večina naše zaščite se odvija na nivoju cepljenja, kjer v bistvu spodbudimo naš imunski odziv, da je pripravljen ob vsakem stiku z mikroorganizmom. To je uporaba znanja iz raziskav patogenaze za preprečevanje širjenja. Če pa že pride do bolezni, pa seveda lahko to znanje uporabimo za razvoj različnih načinov zdravljenja. In tukaj jih je nekaj našteti. Tele najboljše poznate verjetno, ne? Antibiotiki delujejo proti bakterijam, antimikotiki proti glivam, antiviretiki proti virusom. Včasih je glavna škoda, ki jo vidimo pri bolezni, v bistvu posledica tega, da naše telo preveč reagira. Naš imunski sistem je naenkrat dosti premočen v reakciji in klasičen primer tega je sepsa, recimo. In takrat nič ne pomaga, če vi ubijete bakterijo, ki povzroča sepso z antibiotikom, ampak takrat morate zavirati imunski sistem. In spet potrebno je bilo raziskati sepso, da smo ugotovili, da antibiotik je važen, ampak ni edina stvar, da morate zavirati tisto glavnega povzročitelja škode. Probiotiki. Veste, kaj so probiotiki? Probiotiki so koristni mikroorganizmi, ki jih uživamo kot hrano. To so živi mikroorganizmi, ki jih bodi se uživamo kot hrano ali lahko jemljamo kot pripravke, recimo za vzdrževanje nožnične flore. Sigurno poznate probiotične jogurte, a ne? V teh probiotičnih jogurtih so bakterije, ali kombinacija bakterij, ki pomaga, da ostaja naša črevesna flora zdrava in da vsebuje prave vrste. In seveda tudi drugi načini zdravljenja, različni sokovi, čaji, obkladki, ki tudi spadajo pod poznavanje patogeneze. Zdaj gremo pa v posamezne korake v patogenezi si pogledati. Ko študiramo vstop gostitelje, nas zanima trije glavni rezervari. Ljudje se lahko okužimo od drugega človeka, iz okolja ali od živali. In lahko se okužimo na najrazličnejše možne načine. Če sem jaz bakterija ali pa virus, ne? In se hočem samo prenesti iz enega človeka na drugega. Moja najboljša strategija, da se uspešno prenesem, je, da uporabim tisto vedenje, ki ga čim več ljudi uporablja. To je pa kaj? Kaj delamo vsi? Vsi dihamo, se pravi veliko mikroorganizmov se prenaša po dihalnih poteh, vsi jemo,
veliko organizmov se prenaša s hrano in vodo, zelo dosti je na seksa, veliko mikroorganizmov se prenaša z spolnimi stiki. Kakšni pa so zdaj ti različni načini prenosa? Je pa potem včasih malo specifično, ne? Recimo stik med živaljo in človekom je lahko res božanje, dnevni stik z psom, mačko, konjem, lahko je to ugriz, lahko je pa to stik, da so živali hrana ali pa da živali v okolju puščajo svoje izločke, in se potem mi preko teh izločkov spet okužimo. Tako da te poti so raznolike, če jih poznamo, vemo, kako se zaščititi. V glavnem pa je tista osnovna zaščita dobra higiena, predvsem rok, zato pa z rokami se prenaša 90% vseh okužb. Naslednje vprašanje. Ali ste že slišali za katerega od teh dveh povzročiteljev? Ali ste slišali za Staphylococcus aureus in MRSO? Ali poznate samo Staphylococcus aureus? Ali poznate samo MRSO? Ali ne poznate nobenega od teh dveh? Zdaj, prosim. Še tri je manjka. Še dva. Še dva. Ne delajo. A bom vsem šmiga tole. Bom vseeno dobili rezultat, ne? Seveda. Ja. Super. Se pravi, zelo veliko vas poznam oba, Staphylococca in MRSO. Nekateri enega ali drugega, nekateri pa nobenega. Staphylococcus aureus je ena bakterija, ki jo ima ena tretjina nas tukaj v predavalnici v nosu. Ena posebna podskupina te bakterije pa so MRSE. Ne bom zdaj povedala, kaj pomeni ime, ampak v glavnem gre za skupino, ki je zelo močno odporna na veliko antibiotikov. In Staphylococcus aureus in MRSA nam bo se zdaj služila kot primer za to, kako lahko naše normalne flore služijo kot mesto, odkoder se mi okužimo. In to zgleda tako. Večina okužb za Staphylococcus in MRSO bo potekala v bolnišnici. Ena varianta je, da sestra, recimo na intenzivni negi, čeprav danes gleda, da je na intenzivni negi, dela nekaj z enim bolnikom, pa potem se na drugi postelji oglasi alarm. Načeloma bi se moglo pri vsaki menjavi stika z bolnikom, bi mogla sestra razkužiti roke. Če je tam alarm, ona nima časa razmišljati, da bo razkuževala roke, da bo delala vse po predpisih, ne? Ona tega pusti, gre tja, k naslednjemu. Če je ta nosilec MRSE v svojem nosu, je mogoče sestra dobila MRSO na roke in jo je zdaj prenesla na naslednjega pacienta. Prej smo rekli, naša glavna naravna pregrada je koža. Vsako mesto, kjer je koža poškodovana, tako kot je tukaj pri venskem tem katetru, ne, je nevarno mesto. In Staphylococcus je zdaj iz enega nosu prišel na drugo roko in bo lahko pri tem človeku povzročil, se bo od tukaj raširil pljuča ali pa celo povzročil sepso. Druga varianta je, da bolnik okuži samega sebe, ne? Imam MRSO v nosu, pa je malo tako napol pri zavesti, pa napol ne, pa ga nos srbi, pa malo dela tako, pa ga začne kateter srbi, pa si še tisto malo popravijo, ne? In je zdaj prišlo do prenosa. Ti prenosi se dogajajo hitro, zato v bolnišnicah, mogoče tudi veste, v domovih za ostarele, se testira ljudi, ali so nosilci MRSE ali ne.
Zato, ker ni fino, da greste na operacijo, pa imate MRSO v nosu. In če je to primer, potem vas najprej dekolonizira, najprej proga spraviti to MRSO stran, ker se potem pod manjšim tveganjem, da boste svoje rane okužili in da boste razvili eno infekcijo, ki bi bila težavna za zdravljenje, ker je ta bakterija, kot rečeno, odporna proti marsičemu. Zdaj gremo pa naprej, bakterija je vstopila gostitelja in zdaj mora preživeti. In virus in bakterija ima neke strukture, pri bakteriji so to ene dolge nitke, pri virusih so to ene manjše stvari, s katerimi se pritrdi. Če se pritrdi, potem se lahko upira vsem našim peristaltikam. A ne? To smo prej povedali. Če najde hrano, se uspešno namnoži in čim pride bakterija v naše telo, jo prepoznajo celice našega imunskega sistema. To sporočilo odnese v bezgalke, glavne bezgalke so recimo mandlji, tukaj glimlja imamo ene pa v trebuhu in tam se začne imunski odziv in zaradi tega bezgalka malo naraste in zato imate včasih odločene mandlje ali pa kje drugje bezgalka. Ne? Če zdaj bakterija zna preživeti, potem bo začela povzročati težave. Zdaj imamo pa eno malo bolj osebno vprašanje. Ne? Koliko od vas je že kdaj jedlo antibiotike, pa je potem v teh antibiotikih imelo razne driske, ali pa se ni zgodilo nič, ali pa se ne spomnite. Pa prosim, glasujte. Tri, ne, eden je še. Ko bom zdaj kar počakala, ne bom nič klikala. Ok. Večina vas je še vedno preživelo zelo dobro antibiotike, a ne? Nekateri se ne spomnite. Ta ne spomnim se je vedno malo težava pri zdravljenju pa pri izbire različnih terapij. Nekateri ste pa imeli težave pri potem, ko ste jedli antibiotike. Zakaj do tega pride in zakaj imajo svega antibiotike tudi svoje stranske učinke? Ko vi pojeste antibiotik, se seveda ta antibiotik ne boli samo proti tisti grdi bakteriji, a ne? Ampak uniči tudi skoraj celo vašo črevesno floro. In vi naenkrat niste več zaščiteni. Ta vaša zaščita trenutno ne funkcionira, ker ne deluje, lahko začnejo rasti bakterije, ki so drugače bolj skromne, pa bolj zahtevne, pa ne morejo rasti, kadar je tukaj dosti bakterija, ne? Zdaj pa se lahko razrastejo in začnejo delati ene toksine, si bomo kasneje pogledali, in ti toksini začnejo povzročati drisko. Potem pa nehate jesti antibiotike, počasi se začne vaša flora spet vzpostavljati in nevarnost, da boste zboleli, je manjša. Zaradi tega je zmeraj dobro, da posebej med antibiotiki skrbite z probiotiki, zato, da se malo popravite tole floro tukaj. Ok, zdaj tista najbolj klasična enostavna zgodba je, da je bakterija prišla v telo, se tam namnožila in zdaj začne delati ene toksine, ene strupe, ki znajo naše telo poškodovati. To vidimo recimo na primeru embrija zebrice, kjer vidite, da ima ta ena take močne otekline tukaj. Tukaj vidimo recimo, če miški vbrizgamo toksin tetanusa, potem miška razvije tisto tetanično, močno, spastično paralizo. Tukaj pa vidimo, kako na izoliranih celicah sledimo delovanje toksina. Pa si bomo zdaj na dveh primerih pogledali, kako lahko toksini delujejo. Sigurno ste že slišali za botulinum pa za tetanus, ne? Ja.
tetanus in botulizem sta, oziroma toksin, tetanus in toksin, tetanus in toksin sta dva najmočnejša bakterijska toksina. Izjemno mala doza je potrebna za to, da je celo vaše telo paralizirano. Pri botulinu in toksinu je ta paraliza taka oklapna, nobena mišica ne more več prav delovati, ne srčna, ne pljučna, ne nič, zato se zadušite. Pri tetanusu je paraliza spastična, to pomeni, so vse mišice zategnjene in to je tista klasična slika tetanusa, kjer je potem človek tako privljen v lok. A ne? In spet lahko zaradi poškodb organov umre. Največja nevarnost pri botulizmu je za majhne otroke. Vidite, tukaj ne more več otrok držati glavice po konci, mu kar kinka, ne? In pa v primeru, da pojeste kakšno konzervirano hrano, ki izgleda čisto normalna, nič ni pokvarja, nič čudno ne diši, nič. Samo malo bakterij se je namnožilo v tej hrani in so sprostile toksin. Ta toksin mi pojemo, iz črevesja pride v kri, iz krvi v živčevje in potem se počasi začne motnje govora, potem se počasi začne dvojni vid in zadeva napreduje do tega, da nobene mišice ne morete več kontrolirati in uporabljati. Pri tetanusu gre glavna okužba preko rane, kjer se bo bakterija namnožila in samo tukaj delala toksin in ta toksin se bo razširil po celem telesu. Zato zmeraj, kadar se močno ranite s čem umazanjem, vas bo zdravnik vprašal, kdaj ste bili nazadnje cepljeni proti tetanusu. Če se tega ne spomnite, vas bo potem zaščitil z cepivom proti tetanusnemu toksinu. In drug primer so toksini, ki povzročajo driske. To je tudi primer enih bakterij, s katerimi se mi največ ukvarjamo. In tako izgleda črevo endoskopsko z kamero posneto od znotraj in vidite, da ima polno takih malih gnojnih lezij. Če bi te lezije pogledali pod mikroskopom, bi videli, da izgleda kot taki majhni vulkanički tukaj. Ne? Kaj se dogaja? Bakterija pride v črevo, sprošča toksine. Ti toksini znajo uničiti celice našega prebavnega epitela. In že to je problem, ker že zaradi tega epitel ne funkcionira več v redu in se veliko vode izloči v črevo in zato se je drisko. In še toksini potem povzročijo nekaj z našim imunskim sistemom, ki začne izločati dosti sluzi in ta sluz se z gnojem skupaj pomeša v takšne strdke. Zdaj gremo pa malo stran od bakterij, pa gremo na viruse, pa bi čisto nekaj malega povedala o virusu gripe, ki je zdaj modern. Namreč, rekli smo, bakterija se more, ali mikroorganizem se more lepo razrasti v telesu, da bi to lahko delo, se more izogniti imunskemu sistemu. In predvsem virusi in še sploh virus gripe so specialisti v tem izogibanju. Zakaj? Enkrat zato, ker ima virus gripe, virusi lahko imajo DNA kot genom ali pa RNA. Če imajo RNA molekulo, potem nimajo mehanizmov, ki bi jih popravljali. Zaradi tega se, ko se iz enega virusa nastane ta dva, štiri, tako naprej, nastaja zelo dosti napak. In te napake povzročijo to, da je ta proteinček tukaj malo drugačen, čisto malo drugačen, a ne? Kot je bil pri očetu virusu, recimo. Ne? In ta protein tukaj je tisti, ki ga bo naš imunski sistem najboljše prepoznaval, ampak naš imunski sistem je zelo natančen. On hoče videti točno takšen protein, recimo, ne? Če je takšen, pa ga ne prepozna več, a ne? Ali pa ne več tako dobro, ne? Po se pa virus še malo spremeni, pa zdaj dela takšen protein, ki ga bo zdaj imunski sistem sploh več ne prepozna, recimo, ne?
Sezona gripe se začne decembra in traja do marca. Virusi, ki jih izoliramo decembra in virusi, ki jih izoliramo marca, so si med seboj že zelo različni. In to je eden od razlogov, zakaj se cepivo za gripo dela vsako leto na novo. To je ena stvar. Kot vidite, pa tudi ima virus gripe, mi rečemo temu segmentiran genom, sestavljen iz večjih delčkov. In če prideta v isto celico rdeč, recimo rdeč virus in moder virus, se lahko zgodi, da se bodo spakirali novi virusi tako, da bodo kombinacija tega in tega. Ne? Kar spet pomeni, da bo to neka, da pa ne bo več takšen virus, ampak bo naenkrat takšen virus. To bo zdaj čisto novo. Ne? In kadar pride do takšne čisto nove kombinacije, in če se še to dogodi, da se ta kombinacija uspešno prenese na človeka, potem pride pa do močnega razširjanja virusa in temu rečemo pandemija. In kadar pride običajna sezona gripa, ne, zgleda tako, da zbolijo vse starostne skupine populacije, umrejo pa predvsem starostniki. In umrejo ne toliko zaradi gripe, kot zaradi bakterijskih okužb po gripi. Kadar pa se nam zgodi, da imamo zelo hudo obliko virusa gripe, kot je bil recimo tisti H5N1, ptičja gripa, ki smo se ga vsi bali, a ne? Tisti pa je sam po sebi bolj nevaren. In v tem primeru zbolijo mlajši ljudje in tudi umrejo mlajši ljudje in umrejo zaradi gripe. Ne več zaradi tistih posledic po gripi. Imeli smo srečo, da se H5N1 ni znal se uspešno prenesti iz tistega glavnega rezervarja, kjer gripa živi, to so divji ptiči in perutnina. Ti prehodi do človeka so še šli nekako, ne? Med ljudmi pa se ni več uspešno prenašal. Zato se je recimo tista epidemija ustavila nekje in išla v veliko pandemijo. Ta nova, ko smo rekli svinska ali pa mehiška gripa, ne, pa se je tudi prenesla iz ene živali na človeka, najverjetneje iz prašiča, in se je potem zelo hitro tudi širila med ljudmi. Ne. Imeli smo pa to srečo, da je bil virus sam po sebi malo manj nevaren, ne? Da se sicer hitro razširjal, ni pa povzročal močne smrtnosti. Zdaj pa še čisto dva, tri slajde za konec. Če se že dogodi, da zbolimo, potem imamo mikrobiološke laboratorije, ki povzročitelje izolirajo in jim dajo ime, in jim tudi povejo, proti katerim zdravilom so odporni, da se te ne uporabljajo več v terapiji. Ne? In tukaj je nekaj slik, kako to delamo, ali mikroorganizme nagojimo, da nam zraste v laboratoriju, ali pa določamo ene njihove lastnosti. In čisto nazadnje bi vam rada povedala, da znamo določa tudi prstne odtise in virusom in bakterijam. Bom zdaj ostala pri bakterijah. Bakterije, veste, imajo en sam okrogel kromosom. A ne? In ta kromosom, po eni strani mu lahko določamo nukleotidno zaporedje, to je tisti najnatančnejši prstni odtis. Če pa hočemo biti hitri, pa še približno natančni, lahko pa ta kromosom razrežemo ali na malo delčko, ali na veliko delčko. Tukaj potem dobimo en tak šmir, ne? Ta metoda ni strašno zelo uporabna, je tudi malo starejša. Tako pa dobimo en tak lep prstni odtis, ne? In če sta dva prstna odtisa identična, tako sta recimo tukaj, to je samo en malo zamaknen, lahko rečemo, aha, ta bakterija in ta bakterija sta isti.
in lahko tudi z računalniško obdelavo izrišemo sorodnost. Zakaj je to pomembno? To je zelo pomembno takrat, ko proučujemo izbruhe. Izbruhe pa proučujemo zato, da bi spet ugotovili, odkud se nam je zdaj ena bakterija razširila in da bi tisto nadzorovali. Primer, naenkrat mikrobiološki laboratorij ugotovi, da izolirajo dosti več, pa lahko stanemo predstavljali koliko audiovsu, ko smo ga danes že imeli, a ne, iz raznih vzorcev drisk. A ne. In to je zelo nenavadna situacija, zelo nenavadna, ne. In mikrobiološki laboratorij obvesti epidemiološko službo. Epidemiološka služba bo vse te ljudi kontaktirala in bo vprašala, kaj ste jedli v zadnjem tednu. In oni bodo tako približno povedali, česa se spomnijo, a ne? In recimo, da, bo, da je bilo teh bolnikov 20 in 15 od njih se spomni, da je jedlo sladoled v slaščičarni Lastovka. A ne? Zdaj treba iti v slaščičarno Lastovka in vzeti njihov sladoled in potem mogoče tam celo izoliramo Staphylococcus aureus ven. A ne? To je zdaj že zelo močen indic, da so vsi ti ljudje se okužili z tem sladoledom. Če pa lahko rečemo še tudi, ampak Staphylococcus aureus je ogromno, a ne? Zdaj ni nujno, da pa je to res čisto identična stvar. Če pa lahko rečemo, da prstni odtis te bakterije iz sladoleda enak kot pri 15 bolnikih, potem imamo pa zanesljiv dokaz, da sta še čarna Lastovka povzročitelj tega izbruha in da je treba zdaj naprej sta še čarna Lastovka malo natančne opazovati. In to je tudi ena od vlog mikrobiološkega laboratorija in s tem sem jaz tudi prišla do konca svojega predavanja. Hvala za pozornost.